Martin Golob, mlad župnik iz Bohinjske Bele, je z odločitvijo, da postane duhovnik, starše šokiral. Zadnje so porabljali nekaj časa, da so to prežvečila. Za bogoslužje se je odločil, ker je bilo delo na kmetiji zanj premalo. Ker s kravami ni toliko veliko izzivov kot z ljudmi. In tako je več izzivov tudi dobil. Se jaz ne vem vse znanosti pa modrosti sveta, znam pa prsuhan. Martin Golob vas v četrtek vabi v najbolj iskreno družbo. Pozdravljeni, moje ime je Martin Golob, sem župnik v Bohinju. V četrtek zvečer ne boste osamljeni. Glejte naju z Majo. Lep pozdrav!